Lepo pozdravljeni na današnji redni COVID-19 novinarski konferenci. Število potrjenih okužb COVID-19 v Sloveniji že tretji dan vztraja pri krepko čez 20. Včeraj je bilo 27 dodatno potrjenih okuženih s COVID-19, opravljenih je bilo 935 testov. Epidemiologi svarijo, da se virus širi v državi in da ne moremo več govoriti, da prihaja do vnosa virusa iz tujine. Osrednje žarišče žal še vedno ostaja v Hrastniku. Na današnji dan je bilo v domu starejših občanov v Hrastniku tako okuženih 29 oskrbovancev in 10 zaposlenih. Stanje v Hrastniku je tako danes osrednja tema današnje novinarske konference. Ukrepe in stanje v Hrastniku bosta predstavila minister za zdravje, dr. Tomaž Gantar, in minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, Janez Cigler Kralj, ki bo hkrati pojasnil tudi danes sprejet sklep, da se podaljša veljavnost ukrepa za nadomestila za čakanje delavcev na doma. Oba ministra sta na voljo za vaše vprašanja, tako da prosim, minister Gantar, beseda je vaša. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem. Torej, kot rečeno, stanje v Sloveniji glede epidemije je nekje stabilizirano v tem območju, kjer se gibljamo na številki okrog 12 okuženih dnevno na 100 tisoč prebivalcev v okviru 14 dni, se pravi še vedno nekje na meji rumene in zelene cone kot država. Imamo pa seveda velike težave z posameznimi žarišči, kjer se okužbe pojavljajo. In jaz bi tu mogoče predno začnem govoriti o Hrastniku, apeliral seveda na vse, ki so okuženi, da v resnici dajejo prave epidemiološke podatke službi epidemiologom, ki se ukvarjajo s tem, glede na to, da imajo veliko težavo z spremljanjem kontaktov in potem seveda tudi nadaljnjim obvladovanjem okužbe. Torej, prikrivanje seveda stikov v resnici ni na mestu in nam kot družbi škoduje. Zdaj, Hrastnik seveda je eno od teh pomembnih žarišč, kjer je okužba prišla od zunaj. Glede števila je bilo omenjeno. V samem štartu smo v skladu z strokovnimi smernicami, ki so bile določene, 11 teh okuženih za razbremenitev in za možnost reorganizacije dela v samem domu in za vzpostavljanje con premestili v bolnišnice brez medicinske indikacije. To je dogovor, medtem ko bodo seveda po vzpostavitvi teh ustreznih con, se pravi sive in rdeče, vrnili nazaj v dom. Velja naprej stališče stroke, da seveda osnova za sprejem v bolnišnico je bolezensko stanje, ki ga oceni in opredeli zdravnik in se tudi odloči, kdo sodi na zdravljenje v samo bolnišnico. V teh zadnjih 12 dnevih, odkar se je pojavil problem Hrastnika, je bilo veliko sestankov za udeležbo našega ministrstva, ministrstva za delo, družino, socialne zadeve, tudi zdravstvenih institucij, tudi ljudi, ki so že sodelovali pri oskrbi in pomoči v drugih domovih v času prvega vala. In moram reči, da me ob tem preseneča dejstvo, da se nekateri še vedno, in mislim, da je primer tudi Hrastnik, obnašajo, kot da jih v preteklih 4 mesecih ni bilo v Sloveniji. Namreč ponovno se čudimo ob ukrepih, ki so bili že takrat sprejeti, v navodilih, ki so bila že zdavnej objavljena in razširjena in ki se dosledno ne spoštujejo. In jaz seveda v prvi vrsti upam, da se bodo ta navodila spoštovala, glede na to, da brez tega seveda ne moremo učinkovito obvladovati nobene okužbe. V Hrastniku je trenutno seveda na voljo, mislim, da okrog 4-5 dodatnih medicinskih sester in bolničarjev. Žal so zamudili sami priložnost oziroma jo nekako onemogočili, ko so imeli na pomoči tudi 5 študentov, izvežbanih za to in zaradi nesporazuma v dogovoru o načinu.
večino dela so jih študentje potem tudi zapustili, kar je seveda odgovornost vodstva in slabega dogovora, da se do tega ni prišlo. Kljub vsemu, zadeve so na nek način stabilizirane, včeraj so bili testirani še vsi dodatni, ki jih v prejšnjih dneh nismo testirali, zato je to današnje število seveda natančno, glede celotnega števila in zaposlenih in oskrbovancev in v prihodnjih dneh seveda, vkolikor se bodo znaki pojavljeni, bo testiranje obnovljeno. Strokovne ekipe so tam tudi zato, da jim pomagajo vzpostaviti cone, o katerih govorimo ves čas in brez katerih ne gre. In seveda tudi za edukacijo osebja, ki ga je premalo. Spomnite se verjetno moje izjave, ko sem omenjal, da ta dom sploh ne bi smel delovati. Omenjeno je bilo predvsem na račun ne samo relativno slabih pogojev, kar pa ne pomeni seveda, da se ne da pravilnega režima obravnave vzpostaviti, ampak predvsem tudi na račun kadrov. Namreč ugotavljamo na številnih mestih, v številnih domovih, seveda na srečo ne v vseh, da močno primankuje predvsem osebja za osnovno nego oziroma za socialno oskrbo, se pravi za čiščenje, za hranjenje in da to osebje na nek način nadomeščajo z zdravstvenim osebjem, ki pa ga financira zdravstvena blagajna in na žalost seveda to zdravstveno osebje pogosto tudi, ne vem, da grem v skrajen primer, tudi uporabljajo za čiščenje posode. Ne pa za njihovo delo. In eden takšnih domov, kjer je težava z kadrom na vseh področjih, na kar je ne nazadnje opozarjalo tudi računsko sodišče pri nadzoru, je seveda tudi ta dom. In od tod seveda moja trditev, da že v času pred COVID-om na vse zadnje ni bilo dopustno delo na takšen način, kot ga upravljajo. Kar ne spremeni dejstva, seveda, da jim bomo mi z naše strani in ministrstvo za delo pomagalo. V veliki meri je bilo to upravljeno. Danes greva z ministrom Ciglerjem Kraljem tudi v Hrastnik popoldan, da vidiva še na mestu, kaj se dogaja, čeprav mislim, da imava kar natančne informacije o dogajanju v tem domu. In jaz mislim, da se nekje zadeve kljub samo počasi umirjajo, da jih bomo obvladali, da pa upam, da je to še zadnje opozorilo tudi za vse ostale domove, da se podobna situacija lahko zgodi kjerkoli in da nihče med njimi ne sme zanemarjati osnovnih ukrepov, o katerih govorimo od nadzora zaposlenih, pa seveda do ustreznega ravnanja, kadar se pojavi okužba ali pa znaki respiratornega obolenja pri oskrbovancu. Ker brez tega, morate verjeti, želje, kot jih ima tudi skupnost socialnih zavodov, da bi vsi ti okuženi bili sprejeti v bolnišnico, enostavno ne zdržijo nobenega kriterija. Na ta način bi v primeru nekaj domov lahko zdravstvo zaprli, ne bi več zdravili ostalih bolnikov in mislim, da si tega nihče ne želi v tej državi in da so zato ti ukrepi temu namenjeni. Ne nazadnje pa moramo vedeti, da država iz namenskih sredstev za zdravstvo vloži v te domove v letošnjem letu konkretno preko 160 milijonov evrov za zdravstveno nego. In zato trditi, da to ni problem tudi doma, ki mora skrbeti tudi za to področje, seveda je dejansko nesprejemljivo. In zato jaz seveda apeliram še enkrat na vse, da se držijo napisanih navodil, skrbijo tudi za zagotavljanje zaščitne opreme, za kar so zadolženi sami od 1. junija in z naše strani seveda lahko pač pričakujejo pomoč v obsegu, kot ga imamo na razpolago in kot je pač možno. Tako da toliko mogoče za začetek z moje strani. Dobar dan vsem, spoštovane, spoštovani. Kot sta moja predhodnika že povedala, smo v zadnjih dneh ponovno priča vnosu virusa v nekatere domove za starejše občane, kar tudi na ministrstvu za delo z veliko
skrbjo in intenzivnostjo spremljamo. Hkrati pa smo tudi zelo angažirani na reševanju problematike, na podpori in pomoči tem domovom skupaj z Ministrstvom za zdravje. Zato želim tudi jaz v začetku najprej poudariti, da vsi skupaj apeliramo na domove in na vse ostale, ki imate svojce ali pa ki ste zaposleni, katerih sorodniki so zaposleni v domovih za starejše, da je najboljši ukrep, preventivni ukrep, da vsi skupaj poskrbimo za to, da virus v dom sploh ne pride. V teh primerih, ki smo jim zdaj priča, praktično so bili vnosi večinoma preko zaposlenih, tako da tu naj bo temu, tej preventivi namenjena posebna skrb. Domovi za starejše so najbolj ranljivi, v njih prebiva najbolj ranljivi del populacije, zato res velja previdnost pri vstopanju v domove, pri načrtovanju obiskov, vsi skupaj moramo te najbolj ranljive zaščititi. Takoj na začetku tudi poudarjam, da se prav v teh težkih časih za domove najbolj kaže izrazita kadrovska podhranjenost in pa prenizki standardi in pomankanje vlaganj v domove že zadnjih 15, morda 20 let, na kar je opozorilo tudi Računsko sodišče. Že od prvega dne mandata si oba s kolegom Gantarjem prizadevava, da iščeva rešitve. Najprej kratkoročne rešitve. Če nas je prvi val epidemije, bi rekel, ujel nepripravljene, tako v smislu zaščitne opreme, njene pravilne uporabe in na drugi strani financ in kadrov, smo v tem valu, morebitnem drugem valu, ki smo mu morda zdaj že priča, bolje pripravljeni. Imamo, torej domovi imajo zaloge opreme, imamo nekaj izkušen iz prvega vala in, kar je tudi pomembno, smo že z interventnim zakonom zagotovili tudi za reševanje kadrovske stiske v domovih 30 milijonov evrov v naslednjih 2 letih. Ta kadrovska okrepitev bo prišla kmalu. Priprava uredbe, ki mora biti v mesecu dni po sprejemu PKP4, pripravljena, sprejeta na vladi, je že v finišu, kmalo bo šla v medresorsko usklajevanje in se nadejam, da bo res že kmalo sedaj sprejeta tudi na vladi in bo s tem dala neko možnost okrepiti ekipe v domovih. Glede postopkov v domovih starejših, kar dobro jih je že kolega Gantar opisal, bistveno pa je, in to smo se naučili iz prvega vala, da tiste, ki so pozitivni v domovih, stanovalce v prvih 24 urah, umaknemo, tudi če nimajo simptomov, v bolnišnice. In to smo zdaj napravili v vseh novih primerih, torej DSO Vipava, dom na Krasu, sedaj v Hrastniku, da se da posameznemu domu starostnikov možnost, da se pripravi, da pripravi rdečo cono, da pripravi prostor in vse druge postopke, protokole, za to, da potem ravna naprej po navodilih stroke. Vse zavode, ki izvajajo institucionalno varstvo starejših in tudi sicer drugih oseb, smo večkrat pozvali tako mi, Ministrstvo za delo, kot Ministrstvo za zdravje, naj dosledno spoštujejo in izvajajo vse preventivne ukrepe. Ministrstvo za zdravje je tudi objavilo odredbo, da so domovi za starejše ter bolnišnice ogrožena območja, kar je tudi podlaga za morebitno sprejemanje ostrejših, bolj ostrih ukrepov, recimo omejitve gibanja, ukolikor bi stroka presodila, da je to potrebno. Ministrstvo za delo je tudi vsem izvajalcem priporočilo posebno pozornost pri spremljanju zdravstvenega stanja zaposlenih ob rednem prihodu na delo.
in vseh preventivnih zaščitnih ukrepov v zvezi s tem. Mešana delovna skupina Ministrstva za zdravje in Ministrstva za delo je pravzaprav dnevno na terenu v Hrastniku, če se zdaj osredotočim na dom starejših Hrastnik. Nudimo jim vso potrebno podporo. Prav tako smo pozvali skupnost socialnih zavodov, da pomaga pri tem, kar je najbolj akutna stiska, in sicer pri podpori v obliki kadrov. Žal od njih nismo dobili nobene pomoči. Smo se pa oboji, Ministrstvo za zdravje in Ministrstvo za delo, vsak po svojih kanalih angažirali in moji zadnji podatki kažejo, da imamo nekaj odziva v zvezi s tem, in sicer lahko povem, da po zadnjih podatkih bo v dom starejših Hrastnik danes prišla sestra za bolnišnične okužbe iz bolnišnice Novo mesto. Dom starejših občanov Ljutomer je ponudil enega zaposlenega, kadre pa so med drugim ponudili tudi dom Tisje iz Litije, Šmartna pri Litiji, dva človeka, Topolšica enega, Metlika enega, Ptuj enega in dobili so še enega študenta preko študentskega servisa. Po mojih podatkih, ki jih bova danes popoldan tudi s kolegom Gantarjem preverila na terenu z obiskom doma starejših Hrastnik, je zaenkrat s temi kadrovskimi okrepitvami stanje stabilno, kot je prej kolega povedal. Naj še enkrat izrazim veliko zahvalo vsem tem zaposlenim v domu starejših Hrastnik in vsem tem zaposlenim iz ostalih inštitucij domov za starejše, ki prihajajo na pomoč Hrastniku. Zahvaljujem se vsem domovom, ki ste pokazali solidarnost, in tistim, ki ste že in boste še ponudili pomoč. Toliko morda za enkrat v tem prvem delu. Oziroma, oprostite, ker je gospa Horjak napovedala tudi, da bom nakratko predstavil sprejeti sklep v zvezi z podaljšanjem ukrepa čakanja na delo doma. Bom še to nakratko pokomentiral, če dovolite. Torej, v zakonskem paketu PKP4, ki smo ga sprejeli 11. julija, smo, kot veste, podaljšali zakonom ukrep začasnega čakanja na delo doma za en mesec, z možnostjo, da vlada s sprejemom sklepa to podaljša še največ dvakrat za po en mesec. Ker smo po trenutnem gibanju oziroma stanju trga dela ocenili, da je ta ukrep zaenkrat še vedno uspešen, da ga delodajalci potrebujejo. Namreč, če navedem nekaj številk, trenutno je na začasnem čakanju na delo še vedno več kot 24 tisoč delavcev, kar kaže na to, da v nekaterih panogah še vedno ni zaznati okrevanja ali pa to okrevanje ni dovolj močno, da bi lahko polno angažirali svoje zaposlene. Naj pa v utemeljitev moje trditve, da so ukrepi za trg dela bili uspešni in učinkoviti, navedem, da se je strma rast brezposelnosti po nekaj mesecih rasti konec maja oziroma v juniju umirila in padla pod nivo 90 tisoč brezposelnih oseb in je trenutno na okoli 89.300, kar kaže na to, kot sem rekel, da so učinki interventnih ukrepov na trg dela spodbudni. Naj pa navedem, da je tudi že nekaj spodbudnih podatkov glede trga dela, da se precej povišuje število delovnih mest, ki so na voljo. To pomeni, da se že bližamo podatkom ali pa številki delovnih mest, ki so na voljo, ki bi bila morda lahko podobna lanski številki v mesecu juniju oziroma juliju. Brez teh sprejetih ukrepov, predvsem ukrepa povračila nadomestila plače delavcem na začasnem čakanju na delo, bi se kriza zagotovo odrazila v večjem številu brezposelnih oseb. Naj omenim, da sva pred nekaj dnevi oba s kolegom Gantarjem slišala tudi posebno priznanje generalnega sekretarja OECD, gospoda Gurije,
ki je res z veliko energije izrazil priznanje vladi Republike Slovenije in našim ministrstvom, ki smo imeli nosilne ukrepe za boj z korono v prvem valu in do sedaj, da smo ukrepali hitro, da smo ukrepali učinkovito, tudi v svetovnem merilu izjemno dobro in da smo s tem rešili veliko, veliko življenj. Jaz pa lahko rečem, da smo rešili in ohranili tudi veliko, veliko delovnih mest in sicer lahko rečem, da že po PKP1, PKP2 smo financirali ukrepe za okoli 275 tisoč zaposlenih. V tretjem protikoronskem zakonu je bilo na čakanju na delo še slabih 65 tisoč zaposlenih, zdaj pa, kot sem rekel, po PKP4 še okoli 24 tisoč zaposlenih. Torej, podatki so spodbudni, ukrep začasnega čakanja na delo, kot je v veljavi po PKP4, je po naši oceni sicer še vedno potreben, se pa število zaposlenih na tem ukrepu niža in računamo, da se bo sedaj v drugi polovici leta tudi, da se bodo razmere na trgu dela in gospodarstvu tako popravile, da morda ne bo potrebno več podaljševati teh ukrepov. Seveda pa bomo tu pozorno spremljali dogajanje in se na osnovi tega tudi odločali. Hvala za ta prvi del. Najlepša hvala. Čas je za vaše vprašanja. Prosim, če stopite mikrofon, se predstavite in sporočite, za katerega ministra. Staša Lozar Poktov, jaz sem sicer pošiljala, ampak bom kar sama vprašala. Skratka, najprej glede Hrastnika in izolacije mesta. Včeraj v bistvu v nekih neuradnih pogovorih z določenimi vodi določenih institucij prišlo, da se bodo določena mesta lahko tudi zapirala v primeru, če bi se bolezen zelo širila. Kaj zdaj s Hrastnikom in kaj so tista merila, ki lahko dejansko zaprejo neko določeno mesto? Ne? Čeprav razumem, se je zdaj vse skup malo potegnil nazaj in tega v Hrastniku zagotovo ne bo. Druga stvar pa, včeraj ste v studiju večernih 24 ur rekli, da sploh ne razumete, kako lahko tak dom, kakor je Hrastniški, še obratuje. A ni vlada tista, ki bi če vidi, da je nek dom pač neustrezan, morala to že prej zapreti? Prosim za te dva odgovora. Ja, hvala. Zdaj, kar se tiče seveda zapiranja območja ali enega doma ali kaj podobnega, pa če treba vedeti, seveda jaz se ne bi upal trditi, da do tega ne more priti več. Res, da so se zadeve nekoliko stabilizirale, videli bomo, kaj bo v prihodnjih dneh. Predvsem pa je seveda to ni politično vprašanje, to je strokovno vprašanje in če bo NIJZ ocenil, da je ukrep potreben, potem bomo mi ukrep seveda pripravili in tudi sprejeli. Zato pač, da zaščitimo tisti predel, ne na zadnje mesto ali pa tudi seveda nadaljne širjenje po državi. Ne. Zdaj, kar se tiče pa seveda samega doma. Vidite, to je dom, ki ima prostorsko, pač, dajmo reči, nižji standard. Ne. Več ljudi v isti sobi, kar še vedno ne pomeni, da ni možno sob seveda razdeliti na cone, tako kot predlagamo in to trdijo tudi strokovne ekipe, ki so tam. Je pa potrebno temeljito čiščenje, razkuževanje, seveda ponavljamo vajo, kot smo jo ponavljali v Ljutomeru in še kje drugje. In zato smo jim tudi dali priložnost in možnost in strokovno ekipo. Omenil pa sem prej za neprimernost in da bi morale, pa ne vlada, ampak zato so pristojne inšpekcijske službe, ki nadzirajo, imajo pa moram reči, da tudi na podlagi nezadostno pripravljenih kriterijev v rokah nekaj manj vzvodov, namreč vedeti je treba, da skupnost socialnih zavodov je v zvezi z javnimi pooblastili, ki jih ima, tista, ki bi morala kadrovske normative in standarde tudi za osnovno socialno nego pripraviti. In ker teh standardov in normativov niso pripravili in tudi ljudi seveda ni na razpolago v teh domovih, čeprav je to računsko sodišče enako ugotavljalo, je zelo težko verjetno tudi inšpekcijski službi reči, zaradi tega, ker teh ljudi ni, bomo seveda nek dom zaprli tudi v nekem drugem času.
In na drugi strani pa, kot sem tudi že omenil, prihaja do tega, da če bi moral dom sam kriti stroške teh socialne oskrbe in zaposlenih, pa seveda se izkorišča tisto, kar plačuje zdravstvena blagajna za povsem nenamensko, lahko rečem. In tudi to seveda v škodo predvsem tem ljudem, ki v domovih bivajo. Jaz verjamem in upam, da se v večini tega držijo pravil. Hrastnik pač ni med temi, ki bi spoštoval te ukrepe in zato so tudi težave bistveno večje pri njih. In kot rečeno, to ne pomeni, da jim ne bomo pomagali, seveda delamo vse, kar lahko. In še enkrat moram pa povedati, da zdravstvo v trenutku, ko delujejo redni programi in kjer poskušamo tudi čakalne dobe skrajševati, enostavno ni tisto, ko lahko pol osebja premešča v domove in deluje na drugačen način. Žal, kot sem večkrat že omenil, sta v tej epidemiji, v tej krizi pač prizadeta najbolj oba sistema, kjer se je vsa leta pretirano šparala. Se lahko zapre? Če bi bila potreba in če bi se razmere slabšale, seveda jaz ne vidim razloga, da to ne bi naredili. A to so kriterije? Lahko predstavljate kriterije? Zdaj, v bistvu sem kar snimala direktorja MIAZ-a, je rekel, da v bistvu jih še znotraj doma epidemija ni še tako razširjena, ampak vemo, da je v dveh blokih. Kaj je število? Kaj je tista meja? Jaz mislim, da je to bolj seveda vprašanje za epidemiologe kot zame. Jaz sicer sem zdravnik z čisto drugega področja, ampak ko bodo razmere postale neobvladljive in v tem trenutku jih ne ocenjujemo kot neobvladljive, takrat bojo sprejeti strogi ukrepi, je pa treba vedeti seveda, da ena taka omejitev tudi za sam dom pomeni v resnici strog ukrep, pomeni ne nazadnje lahko tudi dejstvo, da tudi zaposleni ne bi smeli domov odhajati. Spravi, govorimo o resnično pomembnem koraku in zato ni stvar politike, da odloči, ali bomo to naredili, ampak v resnici stvar teh ljudi, ki bojo to lažje presojali. No. Ne izključujem pa še enkrat možnosti, da se zaostri, vkolikor ne bi uspeli obvladovati situacijo tam. Nina Knaus, Dnevnik. Kako bi bile videti te lokalne karantene? Na kakšen način bi posamezniki živeli na takih območjih? In pa še, kar se tiče jesenskega dogajanja, vaš cilj je, da bi čim več starostnikov ogroženih skupin precepili proti gripi in pneumokoknim okužbam, kolikor vem, na kakšen način se boste tega lotili, kako boste to dosegli, kako boste povečali tudi količino cepiva, ki bo na voljo in ali boste širili skupine, za katere je cepljenje proti gripi in pneumokoku brezplačno. Znan je že predlog za otroke, ga boste podprli, kako bo z ostalim prebivalstvom. Ta odločitev seveda o cepljenju je pač odločitev posameznika. To so pač prostovoljna cepljenja in mi bistveno več kot apelirati na to, da se ljudje cepijo, v tem trenutku ne moremo in mislim, da tudi ne bi bilo prav, da to ne sme pač predstavljati obveze na način, kot si morda nekateri, kot nekateri razmišljajo. Se pa bojim seveda okoliščin, kjer bi se pri teh ogroženih, starejših sočasno lahko pojavila in gripa in tudi COVID-19. To bi dejansko lahko pomenilo izrazito nevarno situacijo in povečano smrtnost. Zato mi več kot apelirati in tudi strokovnega vidika svetovati, ki dosti ne moramo, je pa seveda naša naloga, da zagotovimo cepiva in jaz verjamem, da lahko najdemo tudi rešitev glede financiranja za ta cepiva. Zdaj, kar se tiče karanten, kako bi izgledalo, da vse, kar delamo ne nazadnje že ves čas, je na nek način improvizacija. Ne? In tudi v takšnem primeru so, da bi mogli najdeti način, kako zagotoviti tem ljudem pogoje, morda ne znotraj doma, možni so dodatni bivalni objekti, grdo se sliši kontejneri, tudi za jih postaviti v kratkem času, če bi bilo to potrebno, ampak pravim, odvisno je od situacije in jaz ne bi prehiteval dogodkov, tudi ne želim seveda strašiti ljudi, ker to ni potrebno in še enkrat, vkolikor se bodo ukrepi spoštovali,
potem to ne bo potrebno. Ne sme se pa dogajati to, kar vidimo, kar smo videli zdaj na zadnje, da pridemo po vseh nasvetih, po vseh pregledih, sodelovanju v domu in vidimo, naprimer, ne vem, kuharce v kuhini brez mask in hodijo normalno domov in to v praksi seveda žal se dogaja, oziroma to je bilo tudi zdaj v tem domu. Ne? Tako da, treba je resnično seveda imeti dovolj velik poudarek na strokovnem delu in predvsem spoštovanju vsega tega. Ja. Petka Martina, Slovenija, zdaj po prvem valu in po tistih treh kritičnih domovih, torej so bili oziroma so bile prevetrene neka ta pravila, skupno socialnih zavodov vemo ves čas pravi, da nekako, kot rečeno, že kadrovske in pa prostorske zmogljivosti, veliko krat teh pravil pač ne omogočajo, kar zdaj mogoče nekako spet vidimo v Hrastniku, glede na to, da je vendarle 40 okužb spet v nekem domu. Ali bi bil čas, da se spet pogleda, da se kaj takega ne ponovi, ker verjetno Hrastnik ni edini dom, ki ima to vrstne težave? Lejte, večina, ampak tle moramo vedeti, da tle mora tudi skupnost sama socialnih zavodov se zavedati, da prvič naloge, ki jo imajo v skladu z zakonskimi pooblastili, niso upravili. Se pravi, nimajo pripravljenih standardov za osnovno socialno oskrbo teh starejših in seveda tudi ne števila zaposlenih. Da se zlorablja zdravstvene delavce v teh domovih, smatram predvsem odgovornost na njihovi oziroma na drugi strani. In to bo treba spremeniti. To, kar smo mi lahko naredili, seveda smo spremenjali zdaj standarde, dali dodatno možnost še zaposlovanja, tudi denarja. Res pa je, seveda, da na tržišču zelo težko te ljudi dobimo. In razmere, tudi slabe razmere, kot so lahko v podobnem domu, kot je Hrastnik v osnovi, če gledam, so še vedno takšne, kjer se da ob tej pomoči, ki smo jim jo nudili in za začasno razbremenitvijo še vedno organizirati rdečo in sivo cono. In ne nazadnje, jaz moram reči, da se leta nazaj sveda s tem nisem nikdar ukvarjal za domovi. Ne. Moram pa reči, da ko vidim to dogajanje danes ob COVID-u, razmišljam, kaj se je dogajalo tudi ob navadnih gripah, kjer so ukrepi enaki in potrebni. In tudi tam mislim, da je po nepotrebnem verjetno zbolelo, hudo zbolelo, da ne rečem umrlo, veliko ljudi že v preteklosti, ker se niso spoštovali ukrepe, ki bi jih morali spoštovati. Tako da treba bo začeti razmišljati malo drugače, tudi strani skupnosti in pa predvsem, ali ste, noben mu ne pomaga zdaj v končni fazi valiti krivde iz enega na drugega, oni se morajo zavedati seveda, da zdravstveni sistem enostavno ne more tega vsega prevzeti, da ljudje, ki niso v resnici bolani, ne sodijo v bolnišnice, lahko pa svoje strani prispevajo k temu, da se bojo navodila spoštovala, ne pa z obratnimi navodili, kjer direktno škodijo oskrbovancem. Zdaj, tle je treba res začeti malo zdravo pamet tudi uporabljati, pa morda malo manj politike, pa morda malo manj iskati v tem delu samo krivce. Lahko samo še konkretno, vi ste omenjali, da je danes 4 do 5 dodatnih medicinskih torej, delavcev? 10, kako? Bi ste rekli 4 ali 5, mislim, na medicinskih sester, da je danes v Hrastniku. Ja, ja. Lejte, ponujenih je bilo več pomoči, tudi nekaj jih je omenil minister Cigler Kralj. Jaz sem govoril zjutraj tudi z direktorico bolnišnice v Trbovljah. Dodatno bo zdravnik za 8 ur, dodatno bo tudi diplomirana sestra. Spravi, pomoč, lejte, tisto, ki jo rabijo za to, ker jim manjka tudi strokovnega znanja, bojo dobili. Pričakujem pa saj od skupnosti to, kar je bilo tudi že omenjeno, da bodo saj za osnovna opravila, se pravi za čiščenje, hranjenje, vse, kar je potrebno, pa le zbrali ljudi iz ostalih domov, sto jih je v Sloveniji. Ako verjamete, če samo po enega da vsak dom, je to ekipa recimo 3-krat, 4-krat po 20 ljudi brez težav, ki lahko najhujše potrebe pokrije in jaz to pač pričakujem, da bodo to tudi naredili. In na ta način bomo skupaj seveda lahko reševali tudi te probleme. No pa zanima me še pa, kaj pa je torej po vaših informacijah se da danes gleda na trene, pa kaj točno šlo narobe? Torej rekli ste, da se niso upoštevali neki osnovni ukrepi, kot je kuhanje brez mask, z maskami, torej... To je bilo že zdaj po navodilih, ne. Ampak razumem, kaj je tisto, torej, kaj so tiste glavne točke, kjer vi torej nekako ne pridete skupaj, oziroma da v bistvu se da torej spet pogovarjamo na kom je ta odgovornost? Ete, v bistvu je zelo enostavno. Ne? Kot prvo je nadzor nad zaposlenimi, ki hodijo delati. In tudi tu je bil vnos od zunaj.
v dom. Ne. In na to smo opozarjali vse te mesece. Ne. Druga stvar je pa seveda spoštovanje teh con in ko pride do prve okužbe, zato smo šli v razbremenitev in določili neke bolnišnic, da umaknemo število za določeno število okuženih, da bodo lahko uredili prostore, da bodo upravili ustrezno dezinfekcijo, čiščenje, se organizirali in eventuelno, ker jim omogočamo, tudi strokovno podporo dobili, da bodo vedeli ravnati s kakšnimi ukrepi, kako uporabljati osebno varovalno opremo, kaj morajo delati, ker verjamem, da so strokovno, tudi medicinsko osebje, ki je verjetno čistilo zadnjih nekaj let, ni sigurno usposobljeno dovolj, da bi poznalo v tem trenutku vse. Samo še to, a je bilo to, ravno to, kar ste omenili, sodelovanje nekako z bolnišnicami, zdravstvenimi zavodi pravočasno, oziroma ali bi bilo mogoče smiselno v prihodnje razmišljati tudi o tem, to zdaj popolnoma laično govorim, da se razumemo, ampak recimo, da nekdo, neki epidemiolog ne nazadnje pride v dom pa pomaga nekako v tisti neki kritični situaciji urediti. Drugi ali tretji dan je bil epidemiolog tam, zdravstvene ekipe, svetovanje, tako da jaz absolutno trdim, da je bilo pravočasno poskrbljeno, da bi lahko ravnali tako, kot je potrebno. Pardon, samo vezala bi se, lejte, v bistvu, vi ste zdaj ful krivdo prevalili na skupnost socialnih zavodov, ampak v bistvu, pa na inšpektorje, ampak v bistvu je ministrstvo tisto, ki mora reči ta dom, mislim tudi, ali kdo, kaj je? Ministrstvo za zdravje absolutno ni tisto. Se ste vedeli, da je epidemija, se ste vedeli, da je dost domov, ki ne ustrezajo, pa so v bistvu... Ne. Lejte, težko bi rekli, ne ustrezajo. Vsi, vključno z zdravstvom, smo kadrovsko podhranjeni. Da se je zlorabljalo zdravstvene delavce v namene, da čistijo, da ne vem, posodo, da čistijo prostore, namesto, da bi delali zdravstveno delo. Lejte, to ni problem ne ministrstva, ne ostalih, ampak je to organizacija v domovih. Meni je žal. Ampak očitno je bil nadzor nad njihovim delom, verjetno v vseh tem času na stranskem tiru. In da danes, s tem, da ne bom krivičen, morda tudi to do vseh, ker jaz mislim, da jih velika večina seveda tudi izpolnjuje vse te kriterije. Mi ves čas se vrtimo v okviru, ne mora reči, 10, morda 15 domov. Ne govorimo o veliki večini. Ne. In če varčujejo na račun seveda te da bo zdravstveno osebje nekaj drugega delalo, vete, to pač ni, je odgovornost vodenja, meni je prav žal. Pa ne, da se jaz odstopam od odgovornosti zdravstvenega sistema, ampak tako pač je. Pa samo še to, kar ste rekli, da bi v bistvu moral dati vsak dom enega zaposlenega za pomoč domovom, ki se znajde v taki stiski. Včeraj je župan ravno to oporekal državi, da nima sistema, po katerem bi se v bistvu tak sistem sprožil, a ne? Da v bistvu tudi v času te krize od marca že traja, se to ni formiralo. Ete, vedno smo na zelo občutljivem področju zakonodaje, pa pravic posameznega, tudi zaposlenega, ko ga napotiš na čisto neko drugo delovno mesto, v drugo delovno organizacijo. In tako kot mi v zdravstvu zbiramo posameznike in ljudi, ki so bili do zdaj prostovoljni, da bojo pomagali, mislim, da je tudi sami socialni zavodi lahko prispevajo del pomoči. Nekateri, kot je bilo rečeno, se tega zavedajo in so jo ponudili, ker je pač situacija, ki je izredna, epidemija so izredne okoliščine in če ne bomo tu vsi skupaj seveda naredili, kar lahko še enkrat v sistemih, ki so bili podhranjeni 10, 20 let ali več, potem pač uspešne rešitve ne moramo najdati. Jaz si ne morem privoščiti še enkrat zaustavljati zdravstvenega sistema, ker če ne bomo čez 2 leti govorili, koliko jih je umrlo zaradi raka, zaradi infarkta, koliko tudi teh starejših ni bilo operirano zaradi kolka ali pa podobno. Lejte, to ne gre. Ne. Na dolgi rok to ne gre. In na začetku, ko bolezni res nismo poznali v ničemer, smo šli v skrajne ukrepe in dosegli seveda, mislim, da 7. rezultat od 166 držav. Ne. Se pa strinjamo, tudi zdaj jaz sem bil prejšnji teden na konferenci v Berlinu in Evropska komisija in kolegi ministri se strinjamo s tem, mi zapirati držav, lockdowna delati, kot se je delal, ne moramo več. Kar pomeni, da bomo na daljši rok verjetno bolj ali manj vsi v rumenem območju,
ker brez tega ne moreš dosežiti, da boš imel, ne vem, samo ene par okuženih dnevno in da bomo mogli seveda paziti se na teh področjih, kjer pa imamo žal v Sloveniji izhodišče slabo. Zato bi rad, da sodelujemo vsi, predvsem pa da vejo, se ni moje navodilo, ampak je stroka tista, ki določa. Zakaj ni sistemsko, zakonsko rešeno? Kdo se bo pojavil, da bo šel iz Ljutomera delati v krajski? Se javljajo in mi, to kar mi, ja, to iz Ljutomera je eden, iz Deusa je drugi, tudi iz drugih bolnišnic hodijo pomagati. Sistemsko, lejte, bi mogli veliko zakonodaje spremeniti, da jaz lahko prisilim nekoga, da bo šel popolnoma na drugo delovno mesto, ki ni, žal, stvari niso tako enostavne. Lotili smo se druge poti, v prvem delu so bili vsi, brez izjeme, koordinatori, vsi, ki so delali noter, prostovoljci. Zdaj poskušamo seveda saj ta del urediti na način, da bodo saj finančno nekje, saj v določeni meri stimulirani ali motivirani. In jaz mislim, da prisila enostavno tu ni na mestu. Lejte, človek gre lahko, če se s tem ne strinja, na bolniško. Razlogov seveda, da se izogneš nečemu in da sprožaš seveda hude polemike, je lahko zelo veliko. In jaz mislim, da smo Slovenci toliko resni in odgovorni, saj kadar so težave, da je vedno določeno število ljudi pripravljeno pomagati. Nisem pa pristaš prisile na način, kot jo vi omenjate. Vitomir Petrovič, Planet TV. Danes ste bila oba s kolegom precej kritična, ne le do tega doma starejših občanov, ampak tudi do prostorske stiske. Na splošno, tudi z gospodom Gorijo ste omenjali, da smo ena najhitreje starajočih se populacij in zato bo ta problem s časom vedno hujši. Zdaj so tu sredstva z Bruslja, še niso, ampak upamo, da bojo. Ste včeraj na Brdu ali danes na seji vlade že mogoče tudi kaj govorili o prerazporeditvi tudi dela teh sredstev za mogoče izgradnjo novih domov, da se nekako dolgoročno zadeva reši? Seveda. Lejte, kot prvo pripravili smo, da bo način dela drugačen ali pa bolj učinkovit prvič zakon o dolgotrajni oskrbi, ki bo šel takoj po počitnicah v koalicijsko usklajevanje in za septembrom sigurno v javno obravnavo. Zakon je pa napisan. To je eno. Drugič, kar se tiče sredstev, seveda jaz bom svojega področja, teh sredstev je res na razpolago, zdaj veliko, to je bil lep uspeh in dosežek Slovenije in pogajalcev v Bruslju, tog denarja ni bilo še na razpolago v teh obdobjih in jaz bom seveda z moje strani poskrbel, da bo v zdravstvu veliko stvari lahko narejenih, kolega Cigler Kralj pa verjamem, da tudi na tem področju. In to je resnično res velika priložnost za državo, da nekaj tega saj popravimo, kar je bilo v preteklosti zanemarjeno. Ja, Vrtovec, STA se bi navezala na ta sredstvo oziroma na rebalans proračuna. Danes je vlada razpravljala o časovnici, če se ne motim. Z oba ministra imam to vprašanje. No. Dokdaj morate pripraviti nek načrt ministrstva, kje privarčevati, dokdaj namerava vlada torej, predložiti rebalans proračuna? Ja, jaz mislim, da bo za leto 2020 že v septembru sigurno v državnem zboru, ne, kar pomeni, da moramo do takrat pač vse pripraviti. Pa drži, gospod Vizek malo prej dejal, da morajo ministrstva svoje predloge, kje privarčevati, kje kaj razporediti, do konca julija pripraviti. Ja, veliko tega, ja. Ja. Kje vidite na svojih resorjih, mogoče, če imate že kaj v mislih, Lejte, moramo vedeti, da kar se zdravstva tiče, da sam resor seveda ne razpolaga z izredno velikimi sredstvi, ne? Da predvsem gre tu za na eni strani ali pa za daleč največjem delu za zdravstveno blagajno. Tako da mi velikih možnosti prerazporeditev znotraj ministrstva nimamo. Bomo pa morali obvezno seveda tudi kot posledica epidemije velik del sredstev zagotoviti zaradi manjših prilivov v zdravstveno blagajno, tudi kot posledico tega, ne? In tudi zaradi nekaterih anomalij, ki so se nakopičile v zdravstvenem sistemu, bo pač potrebno seveda zagotoviti dodatna sredstva. In to bo v tem času negativne gospodarske rasti sigurno hud izziv,
in tudi kar velika potreba za proračunska sredstva. Sem pa prepričan seveda, da javnega sistema brez tega ne bomo mogli reševati, brez teh dodatnih sredstev in ne nazadnje je tudi za učinkovito odzivanje na epidemijo seveda tudi potreben stabilen, finančno stabilen zdravstveni sistem. Tako da velik izziv za proračun bo ta del bistveno manj kot samo ministrstvo za zdravje. Ja. Glede rebalansa, dopolnim to, kar je kolega Gantar povedal. Na ministrstvu za delo imamo poseben izziv v zvezi z proračunom, kajti vsi skupaj se moramo še enkrat spomniti na 13. marec, ko smo prevzeli. Z prevzemom odgovornosti za ministrstvo za delo sem dobil tudi slabih 300 milijonov manjka na mojih proračunskih postavkah, tako da je to prvi izziv. Drugi izziv pa je to, da se je seveda v času po zdravstveni krizi ali pa ob zdravstveni krizi pojavila tudi socialna kriza, kar se je kazalo v večjem številu brezposelnih, v večjem številu upravičenosti do socialnih transferov in drugih pomoči, tako da smo tu imeli tudi nekaj več odhodkov. Vsekakor bomo zdaj v skladu z izhodišči za rebalans pogledali še enkrat vse svoje proračunske postavke, vse možnosti, kje lahko, kakšne obveznosti morda ne odpovemo, ampak morda preložimo, prestavimo v naslednja leta. Na drugi strani pa računam tudi na fleksibilnost celotne ekipe, predvsem ministrstva za finance seveda, da bomo z razumevanjem teh dogajanj v družbi, tega družbenega stanja, tudi pri proračunu ministrstva za delo lahko primerno uravnotežili naše postavke. Morda povem še to, da se pa ob tem izpogajanem denarju iz Evropske unije zavedam od moje odgovornosti in odgovornosti moje ekipe, da čim več tega denarja, ki bo na voljo, usmerimo v pokritje vseh stroškov, ki so nastali in na mojem ministrstvu jih ni malo zaradi COVID epidemije. Bolj, ko bomo pri tem uspešni, manjše bodo posledice za integralni proračun. In tu je, jaz vidim mojo bistveno odgovornost in nalogo. A pa kakšnih rezov, recimo kot se je včasih reklo varčevanje, ni pričakovati na vašem resorju, pa navadi najbolj na udaru, ne, sociala, štipendije in tako naprej, socialni transferi? To trenutno ni naše izhodišče. Ste rekli mogoče kakšna preložitev obveznosti, lahko kot primer, kaj date, kaj imate v mislih? Tu bomo ponovno pogledali, kot smo že enkrat, vse pogodbe, vse obveznosti, ki jih imamo in kje se da kakšno stvar morda preložiti, da ne bi zdaj že vnaprej rekel, da je treba karkoli prekiniti. Jaz mislim, da je tudi preložitev morda premik v prihodna leta ob takšnem stanju, ki ga dajemo, s katerim se soočamo v letu 2020, razumen ukrep vseh strani v morebitnih pogodbenih razmerih. Torej mislim korona krizo. Vas prosim še za dodatno pojasnilo glede čakanja na delo. Z redakcijo mi sporočajo, da niste bili dovolj jasni, torej sklepom do konca avgusta. Tako je. Torej sklepom je danes vlada ukrep začasnega čakanja na delo doma, kot je veljaven iz PKP 4, podaljšala do 30. avgusta. Zdaj, morda samo še, kar se tiče evropskih sredstev. Zdaj, to so neke številke, ki si jih seveda težko predstavljamo, veliko se o tem govori, zdaj pa ljudi pa verjetno zanima zelo konkretno in ob robu teh prioritet se je veliko omenjalo ravno vaše področje in pa seveda zdravstvo. Ali lahko rečemo, da se bo država potrudila oziroma vaše ministrstvo, da bo v prihodnjih letih z temi sredstvi zgrajen kak nov dom za ostarele, obnovljen kak dom, zostrela gospod Gantar, morda omenjala se infekcijska klinika, ali je včeraj na Brdu nastal kak prioritetni seznam v tej konkretni smeri? Jasno povem, da je skrb, celostna skrb za starejše in pa odziven trg dela sta dve izmed top treh prioritet mojega mandata, ministrovanja in v skladu s tem je to tudi bistvena usmeritev. To, kar ste povedali, izgradnja novih
domov, to pomeni enot institucionalnega varstva in hkrati tudi enot skupnostne skrbi, torej podpora skupnosti skrbi, manjših enot, dnevnih centrov, začasnih namestitev starejših. Mi bomo sledili tem usmeritvam pri našem črpanju sredstev izpogajanih na ravni Evropske unije. Poleg tega pa, kot sem že omenil, bomo poskušali tudi čim več sredstev usmeriti v te že sprejete ali pa mora biti še naprej sprejete ukrepe za trg dela ali pa druge ukrepe za blažitev zdravstvene ali pa socialne krize korona. Glede Hrvaške po mailu pošiljal, spremljate situacijo najbrž, ali kaj kaže, da bo šla Hrvaška na rdeči seznam? No? Ja, poglejte, zdaj odločitve glede uvrščanja držav na različne sezname se, dajmo reči, nekoliko spreminjajo. Tudi glede na to, da je eno mnenje, kot sem že prej omenil, da si nihče praktično ne želi več tega lockdowna delati, se pravi zapiranja države. In samo število okužb na 100 tisoč prebivalcev na 14 dni, to, kar je bil do zdaj kriterij, običajno, a pa zdaj nekako smatramo, kot da ne zadostuje, ker je odvisno je seveda tudi možnost širenja okužb ali pa prenosa v drugo državo od številčnosti prehodov iz neke države, se pravi na drugem koncu sveta, verjetno nima nobenega smisla, da dosti zapiramo, pa tudi od števila testiranj. Se pravi, država, ki zelo veliko testira, bo zelo verjetno imela tudi nekoliko više število okuženih. Tako da v tem delu se zato na hitro seveda ne bojo sprejemale odločitve, predvsem pa želimo, če se bojo, in zato smo tudi v kontaktih z ministri sosednjih držav, da so te odločitve nekako skupne, da je na enak način, da reagiramo, kot reagirajo ostale države. In Hrvaška konkretno, vzpodbudno seveda je na eni strani, da so sprejeli kar nekaj ukrepov po volitvah in da imajo tudi bistveno bolj zaprto mejo z državami, ki so pač v tem delu na slabšem, sprej predvsem Srbijo in Bosno, Črnogoro, da so tam nadzori bistveno boljši. Na drugi strani pa tudi, če gledamo številke za Hrvaško, v tem trenutku je kritična predvsem in se približuje, če bi gledali po prejšnjem kriteriju, rdečemu območju Istra. Istra je bila dolgo časa ena najbolj varnih, v tem trenutku je ena najbolj nevarnih, v narekovajih, če lahko rečem, glede možnosti okužbe. In veljajo pa seveda zaenkrat ista merila, isti kriteriji in v tem trenutku seveda še ni, tudi strani ni EZ-ja pobude, da bi jo uvrščali na rdečo cono. Samo še eno vprašanje, me isto kolegi prosijo, in sicer, da se samo razloži mogoče še ta sistem, kar se tiče domov za starejše in premeščanja v bolnišnice oziroma ne premeščanja, kakšen je zdaj tukaj sistem, na kak način zdaj to poteka, oziroma tudi kar se tiče... Lejte, ja, to je še enkrat, ne. Eno, ki poteka ves čas in nemoteno, je, kadar obstaja medicinska indikacija, kadar nekdo resno zboli in zdravnik odloči, gre brezpogojno kadarkoli v bolnišnico. Drugo je pa to, kar smo rekli, da namenjamo v samem začetku okužbe v nekem domu možnost, da ga razbremenimo za nekaj dni, zato, da se lahko reorganizirajo, da se educirajo in naredijo. Zato imamo pa predvidene 4 bolnišnice v tem trenutku, se pravi je Šempeter, je Ljubljana, je Novo mesto in je Maribor. In to je samo še enkrat brez medicinske indikacije za kratek čas, kot možnost, ki jo dajemo domovom, zato da se ustrezno pripravijo, da ne bi že v samem začetku prišlo do zelo velikega števila okužb. Prve okužbe, ja, tako ja. In te so sprejem brez medicinske indikacije, vsi ostali velja naprej, je zdravnik odloči in kadar odloči, ta človek pač gre v bolnišnico. Ja, hvala. Najlepša hvala obima ministroma, hvala novinarjem za vaše vprašanje.